V nedeljo je na Brajdi potekalo atletsko državno prvenstvo v mnogoboju za kategorije do 14. leta starosti. Prvi vikend po sprostitvi tekmovanj za kategoriji v 12 in v 14 se je v Tolminu v mnogoboju pomerilo 191 tekmovalcev iz vse Slovenije. Podobno se nam je zgodilo že lansko leto, da smo bili v bistvu prvi prireditelji po sproščanju ukrepov. Tako da je kar nekaj bilo en tak zalogaj tehnični, ampak moram reči, da smo se z delegatom lepo zmenila, da nismo zaprli celih površin, cele Brajde. Nismo imeli srca, da bi po vsem temu, kar je bilo, pustili ljudi, ki imajo radi šport, zunaj objekta. Tako da mehurček smo naredili na stadionu, zaščitili smo tekmovalce, tako da smo se mogli vsi testirati. Vsi organizatori in atleti. Taka je situacija, ampak tako danes potekajo ta tekmovanja. Tekmovalci so se pomerili v štirih disciplinah. Ja, mnogoboj pri tej starosti izgleda tako. Prvo, vsi imamo šprintersko tek na 60 metrov, potem sta dve tehnični disciplini med vorteksa in skok v daljino. In na koncu zadnja disciplina je po razvrstitvah oziroma po seštevku. Prvih disciplin še tek na 600 metrov. Tudi letos imamo tudi mi kar dobro, močno ekipo. 20 tekmovalcev celo v tej starostni kategoriji, kar je pohvalno. Moram pohvaliti v bistvu tudi mlade trenerje, naše Katjo Cvek, ki super vodi to ekipo, pa tudi Aljoša pomaga. To, kar se da zraven velikih, tudi jaz pa Aljaš. Tako da smo prisotni tudi z našimi dobrimi tekmovalci in se nadejamo tudi lepih uvrstitev. Zdaj sem tekmovala v 60 metrov in vorteksu in zdaj bom imela pa daljino. Upam, da bom v daljini v bistvu skočila 4 metre, ker mi manjka sem še 2 cm do 4 metrov in si to ful želim. Moja najljubša disciplina je daljina, zato ker tam sem najboljši in mi je pač zelo všeč. V oktobru je na Brajdi predviden miting za vse kategorije. Trenutno imamo v članski kategoriji zelo topoga, bi rekel po domače, atleta, skočerja. Dela normo za evropsko in celo svetovno, samo upimo, da bo ta tekmovanje tudi potem izvedeno, da ne bo tako kot lansko leto, ko se je boril za normo, jo dobil, pa mu je tekmovanje odpadlo. Žana je naredila normo v metu kopja za balkansko, pa je odpovedano, tako da bomo poskušali organizirati za vse kategorije, tako da se pokažejo doma tudi domači atleti. S pogoji doma smo zadovoljni, seveda stadion služi namenu, vsi, ki so danes prišli, več kot 20 klubov oziroma društev, samo hvalijo objekt, kako je lepo, ker je odprtega tipa, kako je narava lepa, kako je mehka steza, tudi hitra smo videli v prejšnjih letih. Tako da, kar se tiče pogojev dela, je to, je pa za dodat še nekaj disciplin, da bomo lahko organizirali tudi v starejših kategorijah državno tekmovanje, če ne bomo pač se usmerili v te kategorije mlajših. Zopet bi na koncu pohvalil vse, ki se nam odzovejo in nam pomagajo, vsi pomočniki, sponzori, ki so tudi javno obešeni, ne bom zdaj še enkrat, vsi sodniki, brez njih tekma ne gre, vodja sodnikov Mateja Gavrščka, pomočnika mojega Aljaža Černigoja in celo ekipo, tako da tekmovanje poteka res lepo po urniku. In mislim, da bojo obiskovalci odšli iz Tolmina z lepimi občutki. Podrobneje o rezultatih pa v športnem delu novici iz Tolmina.